Za živali je december zelo stresen mesec, saj se bojijo pokanja petard. Zato vam bo Urša zdaj le povedala, kako ona pomaga svojim kosmatincem z naravnimi sredstvi. Urša, živjo! Živjo! Predstavi gledalcem našo, da je to tvoje simpatično družino. Ja, mojo pasjo družinico sestavljajo, da grem po starosti, Sija. Ona je ibiški pes, kolikor nam je znano, edina v Sloveniji. Resasta različica, obstajajo tudi kratkodlaki. Gre za tudi sicer zelo redko pasmo. Potem je tu Volt, 7,5 let star belgijski ovčar, črn dolgodlaki. In pa še najmlajši in najmanjši član, pa nekakor ne najbolj nepomemben, to je pa tako dolgodlaka mehiška čivava, je pa star 1,5 leta. A in kako gredo skupaj? Ja, fantastično, se je razvidno. Tako, odlično se razumejo in se nasploh imajo zelo radi in skupaj ušpičijo marsikakšno. Absolutno. Urša, tudi tvoje delo je povezano s kosmatinci, na kakšen način? Kar z veliko različnih vidikov in področji. Že kar nekaj časa delam kot inštruktor šolanja psov, imam tudi licenco za to. Sem tudi sodnica za ocenjevanje zunanjosti za določene pasme. Že nekaj časa vodim tečaje, male šole, Rally Obedience, osnovna poslušnost, tudi agility nekaj. In pa zdaj tudi delamo v zavetišču za zapuščene živali Ljubljana kot vodja treninga. Kje pa se zdajle nahajava? Zdajle pa se nahajava na poligonu športno-kinološkega društva Elajec na Viču. No, tule je tvoj drugi dom, a ne? Ja, zadnja leta kar pogosto sem tu, ja. Ali s svojimi psi ali pa z drugimi. Tebe sem povabila v našo oddajo tudi zato, da malce pomagamo zdaj vsem tistim gledalcem, ki imajo v decembru probleme s kužki. Kužki se namreč zelo bojijo pokanja. Kako ti lahko pomagaš svojim? En način je seveda, da sem previdna pri izbiri lokacij in tudi časa. V temi in v vlagi se zvok hitreje prenaša, tako da smo malce previdni pri izbiri večernih sprehodov. Drugače pa na učinkovit in psom prijazen način se da pomaga tudi z zeliščnimi pripravki, dodatki. Vem, da si ti zelo za naraven način življenja in zdravljenja, pa lahko malce bolj konkretizirava tole. Ja, v tem konkretnem primeru si lahko pomagamo s pripravki znamke Dor West in sicer obstajata dva pripravka, jih imamo tudi tule. In sicer imamo baldrijanovo tinkturo, ki je običajno uporabna bolj za akutna stanja, torej za kratkotrajno dajanje, naprimer na silvestrski večer. Potem imamo pa še kapsule, ki so s čeladnico in baldrijanom, ki so pa primerne tudi za bolj dolgotrajno dajanje, torej lahko jih začnemo dajati že začetek meseca, da se počasi nalagajo v organizem. Zdaj prednost tega in kar jaz vidim kot pač velik plus pa je, da tovrstni pripravki nimajo stranskih učinkov in tudi živali v bistvu ne uspavajo, torej niso nič sedirane, normalno obratujejo, da tako rečem, normalno lahko z njimi počnemo stvari, se ukvarjamo, sprehajamo, pač zgolj pomiri njihov živčni sistem, njihov organizem. In kje vi ponavadi dočakate novo leto, polnoč? Odvisno, ampak največkrat kar doma ali pa pri dobrih pasjih prijateljih v dobri družbi. To se pravi, imate veliko prijateljev, ki so tako ali drugače povezani s kosmatinci. Ja, seveda. Veliko njih in dostikrat se tudi potem odločimo za skupno silvestrovanje, kjer se imamo vsi fajn in mogoče tudi ob kakšni takšni pomoči toliko lažje in brez stresa dočakamo tudi vstop v novo leto. Urša, hvala lepa. Upam, da se pomladi vidimo na kakšnem toplem treningu tule na tvojem vadbišču. Definitivno, dobrodošli.